zvonovi zagrebški pojo, da še nikdar tako. Levkup, gospod Tlačan, oznanjamo slovesen dan. Široko ori se naš glas, v posledno tja slovensko vas. V posledno tja hrvaško vas, naj slišijo seljaki nas. Razlegaj se do daljnih dal, Matija Gubec naš je kralj. Ropoče boben gor in dol, po ulicah ko še nikol. Levkup, oj Zagreb ves, seljakov kralj se krona dnes. S temi epskimi verzi znamenitega slovenskega pesnika Antona Aškerca smo vas, drage gledalke in cenjeni gledalci, že uvedli v našo oddajo. Uvod vanjo pa je predstavljala tudi reportaža, ki jo je naš sodelavec tukaj navzoči Miran Harp posnel letos na Hrvaškem v Stubici ob obhajanju obletnice tamkajšnje bitke 9. februarja leta 1573. Zato se nam je zdelo primerno, da nekaj časa na televiziji Exodus posvetimo tudi sami problematiki kmečkih uporov na Slovenskem. V ta namen smo poleg našega starega znanca in dragega sodelavca Mirana Harba povabili v studio tudi spet našega starega znanca, zgodovinarja dr. Andreja Hozjana z Filozofske fakultete Univerze v Mariboru. Lep pozdrav. V tem kratkem času, ki nam je na voljo, se bomo nekoliko sprehodili po kmečkih puntih na Slovenskem, po njihovem pomenu za zgodovino slovenskega prostora in pa predvsem tudi po njihovem mestu v zavesti slovenskega človeka. Pa bi najprej, Andrej, tebe vprašal, zakaj pravzaprav kmečki upori, kateri so bili tisti glavni mejniki za kmečko puntarstvo na Slovenskem in kakšen je bil izplen teh kmečkih uporov? Hvala za vprašanje. Začeti je gotovo treba z samo navzočnostjo misli na upiranje, ki se zagotovo poraja človeku v stiskah, v kritičnih situacijah njegovega življenja, zagotovo ne glede na neka konkretnejša zgodovinska obdobja, ampak je ta misel, ki je seveda v človekovi zgodovini rezultirala nešteto in nešteto krat, namreč, da je bilo živeti v neki dani situaciji tako nemogoče, da se je človek želel in se tudi fizično uprl tistim, ki so mu te situacije povzročali, da je tole bilo nekaj povsem vsakdanjega in nekaj tudi povsem razumljivega, seveda človeškega, upirati se, upreti se ter skušati razrešiti situacije, ki so človeka dušile, ga gnetle, mu dopovedovale, kako majhen nepomemben je, ter da ali bo to, ali bo pa fizično izginil. Na slovenskem prostoru živeči ljudje skozi stoletja seveda niso bili prav nobena izjema. Nasprotno, tiste prve sploh znane vesti o upiranju ljudi proti zatiranju, proti tlačenju s strani njim nadrejenih imamo tamle iz 13. stoletja, ampak tole so res posamične vesti, ki jih skušamo razumeti, kot sem ravno kar dejal, da je človekova zavest najprej morala dozoreti v njegovi glavi, torej v glavi posameznika, se na to skušati razširiti na neko manjšo ali večjo skupino, kajti osebni upor je, kot rečeno, zgodil se v glavi, potem pa je šel naprej konkretno čisto fizični obliki. No, v naslednjem 14. stoletju, se pravi že v poznem srednjem veku, poznamo se slovenskega tedanjega etničnega ozemlja že prve res konkretne zapise, da so se ljudje upirali svojim
tedaj feudalnim seveda gospodarjem in to na očitno prav celotni podobi slovenskega etničnega prostora. Tako imamo pravzaprav eno sploh najkonkretnejših in prvih vesti o upiranju tamle na skrajnem severovzhodnem robu na področju cistercijanskega samostanskega gospodstva v Monoštru, skratka v današnjem Porabju. Potem pa je v 15. stoletju tudi celovita zgodovinska situacija, ki je v našem prostoru šla vedno bolj slabe vode, namreč obdobje vrhunca celskih grofov in potem poknježenih grofov celskih je krati že bilo obdobje v prvi polovici 15. stoletja, ko so se na našem ozemlju konkretno pojavili osmanski roparji, torej osmanski vpadi, ki pa so začeli povzročati, kamorkoli so prišli, dokašnje stiske tam živečim ljudem. Ti vpadi se potem po izumrtju celskih leta 1456 začno, najprej polagoma, potem pa vedno bolj vrstiti in začetka 60. let se dogaja tudi na slovenskem etničnem prostoru tisto, kar seveda poznamo kot osmanski vpadi, osmansko ropanje. Da pa to samo trpljenje ljudi ne bi bilo dovolj, dodajajo seveda zelo, zelo že spremenjene gospodarske razmere in rastoča sla feudalnih plemiških slojev po vedno večjem, bom rekel, uživaštvu, luksuzu in pravzaprav kopičenju bogatstva. Skratka, zadeve so historično šle v razvoj, kakršnega si ljudje preprosto, ne da bi si ga ne želeli, ampak ga sploh niso niti hoteli, niti ga niti niso mogli predvideti. Lahko so pa predvideli eni in drugi, da bodo te krize, na katerih torej prostor sploh ni bil navajen, povzročile neke konkretne spremembe in dejansko so se spremembe pričele dogajati, najprej seveda predvsem v glavah tistih nižjih slojev, na slovenskem, ki so ob vsakoletnih, pravzaprav osmanskih ropanjih, zelo, zelo hitro dozorevali v misel, da je treba nekaj spremeniti, kajti, in tu je prva konkretna zadeva, vrhnje plasti prebivalstva, predvsem pa vladar, ki je bil prvi poklican in zadolžen za branjenje prebivalstva, niso storili faktično skoraj da nič. Ljudi so prepustili pravzaprav na milost in nemilost, hkrati pa je oblast začela razpisovati višje davke v namen obrambe pred osmanskimi vpadi. Tako pridemo do leta 1478, ko se niti ne tule na prostoru pod Karavankami, ampak na prostoru nad Karavankami zgodi tako imenovani koroški kmečki upor, ki se je začel z direktnimi učinkovitimi akcijami. Ljudje so se namreč tamle so se zbrali v kmečki punt, kaj bi tole bilo kmečka zveza namreč, da je bunt po nemško, in šli nad svoje feudalne gospodarje po celotni, zahodni Dravski, pa tudi Zilski dolini. Ved največji del dežele Koroške je bil dobesedno ognjen in plamenih, ampak zadeva se začne, bom rekel, vodeneti, po prvem nadušenju so uporniki se začno deliti, pride tudi do prvih, bom rekel, problemov oskrbovanja. Tule je potem problem, kako je narediti z osmansko nevarnostjo, a nekati kmetje so hoteli sami obračunati s tem in dejansko se to zgodilo, kajti tale punt na Koroškem se konča po nekaj meseci tako, da se kmetje, kljub temu, da so vedeli že, kaj imajo za pričakovati od osmanskega vojaštva, se postavili en oddelek, zelo znano je tole, z naše zgodnje oddelek okoli 600 upornikov se postavi v bran osmanom, ki so prišli ravno nad njih in od njih, tako kot je potem kronist napisal, ni ostal kamen na kamnu. Ampak tale upor si je očitno celoten etnični prostor zelo dobro zapomnil, kajti eno generacijo dobro zatem, 1515. leta, ko je historična situacija na slovenskem zemlju spet bila zelo kritična,
ne samo osmanski vpadi, ampak tudi vojna vladarja Maksimiljana proti Beneški republiki na zahodu, je povzročila nove izredno krizne situacije in v sedmem letu vojne, ko je oblast višala in višala davke, da je lahko financirala vojno, hkrati pa povsem onemogočila zaslužke tem tisočim in tisočim najmanjših ljudi iz trgovine, se ljudje odločijo za upor izjemnih razsežnosti. V literaturi je govora celo o 80 tisoč aktivnih vstajnikih. No in ta upor je danes imenovan kot vseslovenski kmečki upor. Trajal je praktično 5 mesecev. Od tamle njegovih prvih začetkov konec februarja in začetku marca 1515 pa tamle do poznega julija istega leta, ko plemiške vojske razbijajo še zadnje, še res zadnje manjše uporniške skupine in sledi zopet takoj na samem terenu tudi hkrati strašno maščevanje, represalije plemiških in najemniških vojska nad uporniki. Ta upor je pomemben iz mnogih vidikov za naš prostor, pa tudi za prebivajoče ljudi. Važen je izredno tudi za, bom rekel, med drugim za našo zgodovino, torej a ne, razvoj slovenskega jezika. Se vemo, da iz tega upora imamo en ohranjen iz septembra potem natiskan letak z prvimi slovenskimi besedami, o katerim bomo morda še malo več pozneje. Čez kakih dve dobri generacije, 1573. se na menem področju tedanjega, a ne, hrvaškega prostora in pa spodnje štajerskega slovenskega prostora zgodi znameniti upor leta 1573, imenovan tudi, a ne, slovensko-hrvaški ali pa hrvaško-slovenski ali pa tudi Gubčev upor. In tudi ta upor pomeni prekretnico v razvoju ljudskih teženj po spreminjanju razmer, saj je ta upor znan kot upor, ki so ga izredno, torej nedojemljivo, kako je tole bilo organizacijsko in vojaško tudi pripravljeno, hkrati pa tudi potem, da je vsega po 14 dneh končal svojo pot. Naslednji, ki ga preprosto ne smemo zaobiti, je upor leta 1635 na slovenskem ozemlju, imenovan tudi drugi slovenski kmečki upor, ki pa je izhajal spet iz povsem krizni situaciji, ko pride do prvega od nekaj vrhuncev 30-letne vojne. Ta vojna sicer ni bila na slovenskem, ampak je naš prostor bil izredno davčno obremenjen, kajti vladar je prav iz njegovih najbolj podrejenih habsburških dednih dežel najbolj financiral svoje vojskovanje v 30-letni vojni in tudi tukaj je govora o nekaj 10 tisočih upornikov. Prav tako se dogaja tamle v mesecih od marca do pozne pomladi zgodnjega poletja in tudi ta upor je bil pogašen, torej pokorjen seveda s strani najemniških vojska in pa krajiške vojaščine, da bi potem prišli še v leto 1713. Spet krizna situacija za habsburško oblast na našem prostoru ima namreč je posledica, bi rekli, že leta in leta trajajoče tako imenovane španske nasledstvene vojne in kot vidimo so tile upori zmeraj vznikali na našem ozemlju iz nekih povsem kriznih situacij, ki se niso sicer dogajale ali so se ali pa ne prav na naših tleh ali pa ne, ampak a ne, je oblast poskrbela, bom rekel v narekovajih, da so ljudje začutili iz vsakdanjih življenjskih razmer, kako je oblast skušala nagrabiti čim več denarja in financirati svoje akcije, svoje delovanje, kakoršnokoli že, prav iz stiskanja prebivalstva. Tudi ta upor 1713, ki se dogaja na skrajnem zahodnem robu našega prostora, imenovan Tolminski ali pa tudi Goriški kmečki upor, saj je tista najpomembnejša akcija, najštevilčnejša akcija dogaja prav v mestu Gorica, je bil odraz popolnih, a ne nasproti, med nižjimi sloji prebivalstva in samo oblastjo. Hvala lepa za ta sijajen sprehod skozi kmečko uporništvo na slovenskem. Miran, ti si bil pa skupaj z ekipo del obeleževanja tega kmečkega uporništva.
A je lahko kaj poveš o utripu, kako danes to kmečko uporništvo živi na terenu, kjer je pravzaprav doseglo enega svojih vrhuncev, se pravi v Hrvaškem Zagorju, v okolici Stubice. Kako se danes ljudje istovetijo s tem ali pa to spomin na to ohranjajo? Ja, tako kot je že bilo povedano, to bitko prirejejo že več let na Hrvaškem, prav v Stubicah. Letos je bila to celo okrogla deseta predstava. Se pravi, vsako leto se zberejo različne skupine, različna društva iz cele Hrvaške v Stubicah, kjer organizirajo uprizoritev te znamenite bitke pri Stubici, kjer so se tlačani največ v Stubicah, največ Hrvaški, z samim Matijo Gubcem ali Ambrožom Gubcem, kot je moj bilo pravo ime, kjer so se v dokončni bitki z Tahijevim vojsko dejansko podlegli potem in bili nekateri z samim Gubcem zajeti in kasneje obglavljeni v Zagrebu. Hrvati znajo to res odlično izpeljati, tudi z organizacijo je bilo absolutno vse tako, kot treba biti. Skupine se zorganizirajo same glede oblek, orožja, vseh atributov, ki jih pač rabiš pri taki uprizoritvi. Obe vojske sta bili odlično pripravljeni, se pravi, in Tahijeva redna vojska v oklepih in z težko artilerijo, tudi topove so imeli, in pa tudi kmečka stran, kateri smo mi sodelovali, smo jim lahko kar kosali se. No, kar sem želel reči, mi smo bili počaščeni, ker smo letos bili kot manjša skupinica iz Slovenije, pravzaprav prijatelji iz Maribora, jaz iz Ptuja, smo bili povabljeni od skupine Varvaždinskega društva Srednjeveški vitezi Svetega Nikole, ki z nami že več let tudi sodeluje na naših prireditvah. Smo se z veseljem odzvali, se opremili tako, kot se treba. Bili smo, kot sem že omenil, v skupini kmetov, torej smo bili temu tudi primerno oblečeni. Jaz osebno sem moral igrati fratra, ki je blagoslovil pred bitko to kmečko vojsko. Sem pa tudi obenem, seveda za mojo kamero, še malo zabeležil potem cel trip same bitke. Začelo se je v centru Stubice pred cerkvijo, tako kot bi tudi po zgodovinskih virih naj bilo, kjer je Gubec nagovoril tamkajšnje prebivalstvo. Potem smo šli v povorki do bližnjega polja, kjer se pa potem tudi uprizorila ta znamenita bitka. Nastopalo je več kot 200 ljudi, tako da to je bilo kar impozantno videti. Tudi kamermanov, fotografa je bilo veliko število, so tudi to zabeležili. Vsi mediji hrvaški, to moram posebej poudariti, so bili tam prisotni in je to tudi bilo objavljeno od nacionalne televizije do vseh časopisov, radio. Organizacija, kot sem že tudi omenil, odlična. Točno se je vedelo, kdo je kaj, potek bitke kot v resnici. V glavnem krasno. Vreme nam je služilo, sicer je zjutraj še pred nas padal sneg,
In smo bili malo v dvomih, če bo se sploh bitka realizirala. Hvala Bogu, smo se vseeno odločili, da gremo, ker smo bili pač povabljeni in ne moreš potem izpasti, da ne greš. Smo prišli čez našo mejo, je že bilo sonce, tako da se pravi, vreme je bilo tudi nam naklonjeno. Sama bitka je trajala slabo uro. Z temi uprizoritvami, prvo, kako so se kmetje, kako so kmetje dejansko prvo vojsko provocirali. Vseeno je bilo kmečke vojske več kot njih. Probali so z taktičnimi pogovori, na to so izvali njihovega najmočnejšega viteza, tako kot se pač to tudi v zgodbah dogajalo. Tega so premagali in potem bi naj se vojska, kmečka vojska mogla raziti oziroma predati. Seveda se to ni zgodilo in je prišlo do močne, krvave bitke, v kateri je padla skoraj vsa kmečka vojska. Te glavne posameznike z gubcem na čelo so zajeli in odpeljali v Zagreb vječo, kjer so jim kasneje tudi sodili. To je današnje življenje, tako rekoč, tega kmečkega punta iz leta 1573. No, Andrej, ti si že omenil, da seveda ti kmečki upori imajo veliko vlogo, ne samo v, bi rekel človek, politični zgodovini slovenskega prostora, ampak tudi v kulturni zgodovini. In v tej zvezi je posebej zanimiv epilog velikega upora iz leta 1515, kar si že nakazal s tistimi prvimi natisnjenimi slovenskimi besedami. Zakaj pravzaprav gre pri tem? Ti si najkonkretnejši epilog, kot praviš, so zagotovo bile bitke, torej spopadi, za katere lahko rečemo, da v takem številu udeležencev na slovenskem etničnem prostoru zagotovo še ni bilo. Če prelistamo samo, a ne, pri nas izdano literaturo, imamo, a ne, podatke o, recimo, o množičnih zborovanjih uporniških skupin, ki so se zbirale v nekaj tisočih, a ne, na več krajih, imamo seveda, a ne, zabeleženo od Slovenskih Konjic na Štajerskem naprej, imamo, a ne, jasne podatke o prihodu ogromne skupine upornikov pred mesto Brežice, govora je okoli 9000 uporniške skupine, kar sedaj ali verjamemo ali ne, ampak očitno je za nekaj tisoč pa res šlo. In govora je o kar nekaj bitkah med dejansko izurjeno najemniško vojsko, se pravi, a ne, očitno knehti in pa uporniki. Tudi je dobro, a ne, povedati, mi o temole, a ne, rečemo kmečki upori, ampak dejansko ni šlo izključno in samo, a ne, za poljedelsko, bom rekel, res čisto kmete, ampak je semne, a ne, pritegnilo, a ne, potegnilo v samo upiranje marsikaterega človeka, morda tudi iz kakih iz manjših, a ne, urbanih naselij, trgov ali pa tudi kaj takega iz mest. Tako da je ta dogodek res bil ena, bom rekel, nevsakdanja freska dogajanj v nekem konkretnem času. In ko so potem, a ne, kakor hitro so, a ne, v bitke, v katerih so običajno seveda praviloma zmagali izurjeni, oklepljeni vojaki na konjeniki, na konjih seveda, katerim ne izurjeni, torej na 3-4 skupaj zbrani kmetje seveda niso mogli resno se zoprstaviti, resneje zoprstaviti. Torej, potem pride še tisti kulturni učinek v uporu 1515. To pa je septembra 1515. istega leta, torej na Dunaju natisnjen papirni letak s sestavljeno, kar je, a ne, zopet fascinantno, sestavljeno pesmijo v nemškem jeziku o tem uporu.
In danes vemo, da jo je očitno sestavil nekdo, ki je v bitkah vsaj v eni ali pa morda več aktivno sodeloval. Vemo, da je tole zagotovo bil človek nemškega, ki je obvladal nemški jezik. Pesem je seveda namreč od začetka do konca v nemščini, vendar je očitno, da je ta človek tudi, da je, ne samo, da je sodeloval v bitkah, ampak da je ne bil dobesedno rekli prsi o prsi z uporniki in to kmečkega, slovenskega, torej a ne izvora slovenskega jezika, kajti v vsako kitico, ki jih je pa, mislim, da nekaj čez 10, je zapisal njihov bojni krik, ki pa se je glasil Levkup, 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 uboga gmajna. Tudi ta krik, ta klic je zapisan s sedanjimi, a ne gotskimi, torej natiskan z gotskimi črkami. In že v prvi kitici te a ne, pesmi, ki je naslovljena a ne, nova, a ne, nova pesem o krajinskih upornih kmetih, torej v nemščini svete dani, da ne bom sedaj citiral, imamo tamle a ne, tudi zelo kratek nemški stavek, ki pa a ne, nakazuje pravzaprav tisto samo a ne, eksistencialno stisko a ne, človeka na tem prostoru, ne človeka množic, zakaj so sploh pravzaprav šli upor. Ne rabimo nič kaj dosti ogromnih a ne, študij, ki so sicer bile narejene in pa znanstvene, a ne, tudi zelo podkrepile razloge, argumente njihovega upiranja, ampak ta stavek, a ne, se glasi v nemščini ein jeder wollt sich rächen, še enkrat ein jeder wollt sich rächen in ne rabimo kaj dosti znati nemškega jezika, da bomo razumeli, a ne, prevod, a ne, vsak se je hotel za nekaj maščevati torej za eno od tisoč krivic, ki so jim bile prizadejane njemu, njegovim prednikom, njegovi družini, tako ali drugače, tako da ne, imamo pravzaprav v tem letalku zaobjet upor sploh kot tak. No, ti si že prej zelo natančno ali pa nazorno orisal širši okvir, v katerega je bil postavljen vsak izmed večjih kmečkih uporov na Slovenskem. Ponavadi je šlo za nek zunanji dražljaj, zlasti za vojno, nevarnost ali za težave, ki so jih povzročale vojne. Ampak ravno pri uporu iz leta 1573 pa se zelo pokaže, da je bilo marsikaj odvisno tudi od posameznega zemljiškega gospoda, od posameznega fevdalca. In v tem okviru pri uporu iz leta 1573 ne moremo mimo figure, zelo demonizirane tudi v slovenskem slovstvu, figure Franja ali Ferenca, ali se ne vem, kako bi ga imenovali, Tahija. No, Miren, ti si se nekoliko podrobne ukvarjal s tem Tahijem, ali ga lahko danes kaj razbremenimo, ali ostaja ta demonična podoba, na katero smo navajeni, še vedno v veljavi? No, viri ga sigurno ne hvalijo, ne. Se pravi, kaj dosti pozitivno o njem, saj v teh zapisih, ki so dejansko iz različnih tožb, se da razbrati, da je bil dejansko zelo slab človek, se tako izrazi, ne. Je pa ne, zasigurno bil kot vojaški poveljnik odličen, odličen vojak, kar pa seveda ne olajšuje njegovih zločinov, ki jih je dejansko delal nad prebivalstvom, nad njegovim prebivalstvom, tam, kjer je pač bil gospodar. No, jaz sem se osebno malo bolj osredotočil seveda na te naše kraje, ki jih je imel pod svojo lastjo, to je Štatenberg za okolico, Štatenberg blizu Ptuja. Tam je že dobrih 10 let pred kmečkim uporom postal lastnik tega gradu, starega Štatenberga, da ne mešamo z današnjim mlajšim dvorcem baročnim, ki so ga kasneje Atemsi izgradili v dolini. Stari Štatenberg je bil namreč v hribu nad Makolami. Še danes ruševine obstajajo. No in na tem gradu,
ki ga je kupil od prejšnjih lasnikov turjaških ali Auerspergov, je prva leta svojega slovenskega vladanja bil aktiven v negativnem smislu, mislim, aktiven v mučenju in izkoriščanju svojih podložnikov. Tam iz teh virov se da razbrati, da je dejansko izmozgal vsakega, ki je prišel mimo, ali je to bil hlapec, ali je bil to navaden kmet, ali pa tudi meščan iz bližnjih krajev. Vsakega je probal prevarati na takšen ali drugačen način. Dal je zapirati za vsako malenkost, če mu niso, že, morali so mu naprimer njegovo živino, njegove predelke so mu morali prodajati v Ptuju kot najbližjem večje mesto po višji ceni, kot je bila nasplošno določena. On sam si je določal te cene in če je niso bile prodane po takih pogojih, kot je on želel, so morali potem tile njegovi tlačani sami izplačati razliko. Ne. Če seveda niso imeli ali niso mogli, ali so pa se uprli, jih je takoj pometal v ječo. Tega je bilo kar dosti, skregal se je s vsemi svojimi bližnjimi sosedi, tudi plemiči. Tudi z samostanom Žičkim je imel večne spore okoli ribnikov, okoli lova v gozdovih. Nasplošno ni bil priljubljen, se pravi pri nobenem. Niti pri svojih tlačanih ali pa svojih kmetih, niti pri okoliških gospodi. Zato so ga neprenehoma tožili cesarjo na Dunaj, ampak kar je bil ravno to, kar sem prej omenil kot poveljnik, zelo dober vojak in je ogromno pomagal pri teh različnih bitkah z Turki, z Osmani, kot smo prej slišali, seveda cesar ni kaj dosti ukrenil, saj ne prvo leto, dokler ni prišlo reži tako daleč, da se je začela ta prava kmečka bitka, o kateri smo prej govorili. Ja, torej, tu pa verjetno dejansko, Andrej, imamo opraviti z nekim zemljiškim gospodom, ki vsaj ustvari res pogoje, v katerih je za kmeta življenje nevzdržno. Pa kljub temu iz tega izide kmečki upor, ki je verjetno najbolj zaposloval misli tako slovenskih kot hrvaških zgodovinarjev in ki ima tudi v slovenskem kulturnem zgodovinskem spominu neko posebno mesto. Na vse zadnje se tudi stadion v Krškem še danes imenuje po Matiji Gubcu. Zakaj je ravno ta kmečki upor, za katerega si sam povedal, da je bil pravzaprav izredno kratek, zajel tudi relativno majhno ozemlje v primerjavi z nekaterimi drugimi, tako ostal v zgodovinskem spominu Slovencev in Hrvatov? Hrvaško-slovenski kmečki upor leta 1573. Malce se še res, ampak res zelo, zelo megleno, vse sem bil star malo manj kot 10 let, spominjam 400. obletnice tega upora leta 1973, ko smo ga v obeh republikah Hrvaški in po Sloveniji praznovali. Torej ta upor je zagotovo eden od, če ne res sploh najbistvenejši, pa eden od najbistvenejših množičnih izbruhov nezadovoljstva in pa odzivnosti tudi na celotnem prostoru. Tako kot je kolega povedal, nič ne bi jaz idealiziral ali niti skušal idealizirati ali pa upravičevati Tahija, ampak bi raje to vrstna početja, vendar v ne tako ekstremnih ozirih, pa ne tako številčno, kot je počel Tahi, bi tole, torej obliko življenja, sploh odnosa feudalnih slojev do svojih podložnikov, v drugi polovici 16. stoletja bi razširil na praktično skoraj da celoten
celoten feudalni zemljoposestni, zemljiškoposestni sloj, tako na Hrvaškem kot tukaj na slovenskem prostoru. To pa preprosto zato, ker so ti tedanji ljudje, namreč plemiči, v veliki meri, sploh pa plemiči na našem prostoru bili v vojaških službah. Tamle so namreč na vojni krajini na Hrvaškem ozemlju, a ne vsakodnevno ali pa iz časa v časa seveda bili priča vsakovrstnim surovostim, a ne umiranju in predvidevajmo torej, kako so ti ljudje sploh, a ne kakšno zavest so imeli. Ko so se recimo občasno vračali semle odpočiti si in malo prekontrolirati stanja na svojih posestvih. Tudi moram reči, da so tudi ti ljudje plemiški doživljali vsakovrstne napore, kot rečeno, ne, tudi grobosti med seboj, saj ni manjkalo, a ne, ne vem koliko, a ne, surovosti raznih med njimi, kregarij, kot smo rekli, prepirov. Tahi je v trenutku upora imel nekaj na 50 let recimo in je, to podoba nekje splošnih odnosov, medčloveških odnosov, o katerim bi rekli, da niso človeški pravzaprav, ampak jaz temu ne rečem praktično, da se da je, teda je celo na, a ne, tudi na slovenskem zavladal dobesedno volčji čas, človek je človeku postal volk. Treba je pa nujno povedati, da je ta upor 1573 res nekaj izjemnega, kajti pripravljal se je praktično vsaj 4-5 let, a ne, če tako vzamemo. Zakaj pravim 4-5 let? Kajti tam že v letih 1567-68 se točno na teh hrvaških zemljiških gospodstvih zagorskih, a ne v Zagorju, nad Zagrebom torej, a ne, dogajajo izredno pestre, zanimive zadeve. Kot rečeno, tak je v sporu z vsemi svojimi sosedi, ki si tudi ne dajo dopovedati, a ne, da bi se morali človeku nekako umakniti. Najbolje je recimo v sporu z eno žensko, Barbaro oziroma Uršulo Heningovo, a ne, vse skupaj so tudi sorodstvene zveze, eni, drugih, tretjih, četrtih. In kako je potem res bilo možno, da je Iska preskočila na slovenski prostor? Zelo preprosto, kajti tudi tukaj res ni bilo ne vem kako občutno bolje. Na prostoru čez Sotlo, ne samo, da je Tahi imel v lasti Štatenberg, ampak so nekaj malega imeli tudi drugi hrvaški plemiči. Predvsem pravim pa je početje teh feudalcev bilo nič kaj res boljše kot tamle. Pa še nekaj treba vedeti, da je eden od bistvenih strateških punktov vojaškega načrta tega upora, ki ga je pripravilo ožje, najožje politično, pa tudi vojaško vodstvo tega upora, bilo je rečeno, a ne, da je tisti najvišji vodja, torej politični vodja upora bil Matija Gubec oziroma Ambrož oziroma Jambrek tudi, a ne, po domače tamle Zagorsko, da pa je vojaški del upora vodil Ilija Gregorič, se pravi, bom rekel, nekako odsluženi, malce, bom rekel, nad 45 let star človek uskoškega porekla, ki pa je znal zelo dobro barantati z orožjem, pa tudi, ne, ni se ustrašil vodenja ne, nekih večjih oddelkov, no in ta Gregorič je imel, se je sam odločil, Gubec mu dal prav, da en večji oddelek upornikov popelje takoj v samem začetku upora čez Sotlo, se pravi prav na naše Kozjansko, Bizeljsko in pa še del spodnjega Posavja, kjer bi nabral dodatne uporne čete, s katerimi bi potem krenil ob Savi čez Kranjsko vse celo do morske obale. Na tej poti bi, kjer bi le mogel, uničeval feudalna bivališča, uničeval bi mitnice, uničeval bi druge, bom rekel, vzpostave feudalne in pa tudi vladarske absolutne oblasti, enako pa so počeli tudi tamne v Hrvaškem Zagorju. In če potem vemo, da je vodjem upora praktično enem tednu, ko so začela petelina peresa krožiti okoli, kar pa je bil znak za direktno vstajo, da so v slabem tednu ali pa še manj postavili po konci samo na hrvaškem prostoru okoli 13-14 tisoč upornikov, da je tudi tukaj na tem slovenskem delu v
nekaj dneh, torej, a ne, bilo moč zbrati oddelke z nekaj tisoč, a ne, z kakih, ne bom pretiraval, kakih tisoč, 1500 ljudmi, ki so jih vodili tukaj tudi slovenski, a ne, ljudje, znana sta Šterc in pa Kukeč. V temle, v prostoru, a ne, Kozjega, Pilštajna, Sevnice in so operirali. No, in enako, a ne, presenetljiva pa je potem fantastična, bom rekel dobesedno fantastično, časovno gledano fantastična reakcija oblastnih slojev, ki, a ne, torej za tistega glavnega, a ne, bom rekli, je na hrvaški strani imenovan Podban Alapić, kajti ban je bil seveda zagrebški sam škof Ivan Drašković, ki ne bo ravno šel se boriti na bojno polje, a ne. Podban Gašpar Alapić je pa, Gašpar Alapić je pa seveda bil znamit krajiški poveljnik že tedaj. Torej zberejo nekaj malega same, a ne, vojske tehle feudalnih gospodov. Bistveno je bila tule potem poanta, da se uporniki niso uspeli dogovoriti z uskoki v krajiških trnjavah, a ne, kakih 500-600 jih je bilo, ki pač so bili izredno labilen element, zato ker že mesece niso bili nobene plače. Treba jim je bilo torej samo dostaviti denar, ki pa ga je tale oblastna stran dostavila prej in takrat so bili zopet tile uskoški vojaki na voljo. Nekaj so potegnili še harami, se pravi vojaške peše, hrvaških pešcev iz krajiških trnjav in pa nekaj je prišlo tudi hitro najetih oddelkov z madžarske strani, z madžarskih trnjav. In ta vojska, govorijo torej, prosim, za osrednji spopad na Epidoni Stubici, govori se o nekje do 3000 vojaštva, kar pa je bilo enormno dosti v tako kratkem času zbrano, se postavlja nasproti nekje med, a ne, 3,5 do 4000 članom, upornikom v centralnem tem Gubčevem oddelku. Lahko povem tudi enega od razlogov, ki sem ga pa sam zelo dobro raziskal, zakaj je, a ne, pa tole v literaturi sploh ni bilo toliko poudarjeno, a ne, mogoče manj znano, zakaj je ta oblastna in feudalna stran lahko tako fantastično hitro, a ne, reagirala in se zbrala, kajti tedaj že obstaja in deluje redna krajiška vojnopoštna zveza, recimo tukaj iz Zagreba in iz Varaždina do Gradca in celo do Dunaja pa zopet nazaj, tako da so si lahko, a ne, tile oblastni voj dopisovali. Tedaj je recimo en tako pisemsko sporočilo, recimo iz Zagreba v Gradcu bilo v manj kot 48 urah, kar je danes interesantno, a ne, za pogledati, koliko danes rabi, ampak v mirnih časih, sve v nekih drugih razmerah. Tedaj v nemirnih, pa glede na te prometne, a ne, zmogljivosti, je takole sporočilo prišlo v manj kot 48 urah iz Zagreba v Gradec, potem že šlo tudi nazaj in samo to so, a ne, oblastne očitno vrhuške potrebovali, namreč hitro, konkretno, a ne, korespondenco za ukrepanje. No, če se ne motim, bomo o tem lahko brali tudi kmalu v monografiji, ki bo temu posvečena. Tudi to je res. Dragi cenjeni gledalci, seveda bi lahko o različnih vidikih kmečkih uporov govorili še dolgo. Sploh se nismo kaj veliko dotikali uporov kasneje kot v 16. stoletju, razen tistega, kar si ti, Andrej, že na začetku navedel. Žal pa nas je čas spet povozil in prepričan sem, da bomo v podobni ali enaki zasedbi o tej temi še kdaj spregovorili. Za danes pa se vam zahvaljujem in vas vabim v našo družbo ob kakšni podobni priložnosti. Lep dan še naprej in nasvidenje. Nasvidenje.